Gledalci, dober večer. Spremljate torkov VTV magazin. Najprej si poglejmo napovednik. Deveti junij je mednarodni dan arhivov, zato so v Zgodovinskem arhivu Celje pripravili novinarsko konferenco, kjer so predstavili njihovo delovanje, uspešno izvedene projekte in načrte za v prihodnje. Na novinarski konferenci ob Mednarodnem arhivskem dnevu je direktor Zgodovinskega arhiva Celje, dr. Borut Batagelj, najprej predstavil aktivnosti, ki so vezane po eni strani na mednarodno dejavnost arhiva, po drugi pa na vsebine, ki vplivajo na večanje dostopnosti informacij o arhivskem gradivu. Dejstvo namreč je, da je delo v arhivu očem bolj skrito, ob Mednarodnem dnevu pa ga lahko predstavijo tudi širši javnosti. Gre za to, da v bistvu poskuša se javnost čim bolj na nek način seznani z neko dejavnostjo, s pomenom arhivov, ki jih pač imamo v vsakdanjem življenju oziroma v sodobnem času, ker ljudje najpogosteje arhive zamenjujejo s knjižnicami, z muzeji, ne? Ampak šele takrat, ko vsak posameznik na nek način čuti neko potrebo, šele takrat spozna, da je arhiv tam, da so tam recimo zaposleni, ki pomagajo, ki nudijo neke informacije, ki jih pač so bile, ki so bile nekoč producirane in kasneje shranjene, prav zato, da se pač kasneje lahko uporabijo. Ne? Gre za različne načine, recimo pri nas Zgodovinski arhiv Celje največkrat recimo rešujemo zadeve, ki se tiče nekih gradbenih zadev. Ne? In dokler ljudje pač sami ne vedo, ne, da neke stvari se pri nas hranijo, ne bodo znali tega poiskati. Ne? In pravzaprav je ravno zato Mednarodni arhivski dan tista priložnost, ker se pokaže ta neka odprtost arhiva, odprtost te skupnosti ljudi, ki delamo v tem področju, da je pač namenjena javnosti, da ni namenjena samo nekem ožjemu krogu nekih raziskovalcev, zgodovinarjev, ampak čisto vsem. Zgodovinski arhiv Celje se lahko pohvali z različnimi projekti. Eden izmed njih je projekt čezmejnega sodelovanja s Hrvaško. Tako smo imeli gostujočo razstavo arhivska Barbara Celjska, ki je gostovala v Krapini in v Varaždinu v mesecu maju. Z druge strani smo pa realizirali skupaj s hrvaškimi arhivi, se pravi arhivi strani Slovenije, tri arhivi v Celju, Mariboru in na Ptuju, ter arhivi za Međimurje v Varaždinu in v Zagrebu smo realizirali razstavo z vlakom čez mejo, vlakom preko granice, ki v bistvu nakazuje neko moč povezovanja železnice, kako je železnica včasih povezala ljudi na eni in na drugi strani meje. Prav poseben projekt je zbirka Grafik krajev, ki so jo objavili v okviru vzajemnega sistema slovenskih regionalnih arhivov Siranet. Gre za fond, en izmed najbolj atraktivnih, v bistvu tudi eminentnih fondov, ki jih arhiv, Zgodovinski arhiv Celje hrani, je zbirka Grafik. In zdaj v bistvu smo prišli v to fazo, ko smo pred časom te grafike že vse popisali, tudi digitalizirali, da jih zdaj po novem predstavljamo kot prvi takšen primer našega fonda, tudi prosto dostopne preko vzajemnega informacijskega sistema slovenskih regionalnih arhivov Siranet in v bistvu bo vsak obiskovalec, ki malo zna rokovati s svetovnim spletom, v bistvu na nek način našel tudi digitalizirane grafike, ki pač mi hranimo v depojih, ki so v bistvu zelo atraktivne in v bistvu segajo v eno področje, ko v bistvu fotografija še ni bila tako v bistvu dominantna in imamo podobitve različnih naših krajev, vsega našega področja tudi na grafikah. Pomemben člen aktivnosti predstavlja tudi stanovsko društvo, ki šteje okoli 200 članov, največ iz slovenskih zgodovinskih arhivov. Naše poslanstvo je, da združujemo stroko, da združujemo te člane društva, organiziramo posvetovanja, zborovanja, jih izobražujemo tako strokovno. Potem naše poslanstvo je tudi založniškega namena, izdajamo publikacije, vseh publikacij v teh 61 letih se je nabralo že kar okrog 40, če odštejem seveda vire pa arhive, ki sta naši v srednji publikaciji. Tako da jaz si želim, da bi dobro delali še naprej, da bi imeli čim več članov in da bi predvsem postali prepoznavni kar po celi Sloveniji.
Po novinarski konferenci so se sprehodili še do nabrežja Savinje, kjer je na ogled nova in sveža zunanja razstava ob sprehajališču. Projekt Savinjske kopele je plod skupnega sodelovanja arhiva, Muzeja novejše zgodovine Celje in Zavoda Celeja. Gre za lahkotnejšo obliko nekako razstave. Hoteli smo na mestni plaži pač pokazati ljudem, kako so se konec 19. začetek 20. stoletja v Celju zabavali Celjani in pa tudi ostali obiskovalci, seveda ob Savinji, kar je danes si težko zamisliti. V nadaljevanju imamo tudi projekt razstave v stolpu nad Pelikanovo potjo, ki pa predvidevam, da bo odprta nekje konec meseca junija. Se pa zgodovinski arhiv Celje vključuje tudi v skupen projekt obeleževanja 500. Obletnice vseslovenskega kmečkega upora 1515. In tukaj se bomo mi kot arhiv vključevali z vsebinami, ki bodo dosti bolj aktualizirale sodoben način, v bistvu izpostavljale nek boj za staro pravdo, ampak v smislu boja, ki se predstavlja preko nekega stavkovnega gibanja. Tako da bomo mi skozi določeno časovno obdobje v celem letu v bistvu objavljali neke dokumente, ki so vezane na zgodovino stavk iz tega širšega področja pristojnosti zgodovinskega arhiva Celje. Povejmo še, da so vsi projekti zgodovinskega arhiva Celje objavljeni tudi na njihovi spletni strani. Rečica ob Savinji je bila v soboto gostiteljica 21. regijskega preverjanja ekip prve pomoči, civilne zaščite in Rdečega križa. 21. regijskega preverjanja ekip prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa se je udeležilo 9 ekip in sicer ekipa prve pomoči Rdečega križa Šmarje pri Jelšah ter občin Obsotelja in Kozjanskega, ekipi iz BSH Hišni aparati Nazarje ter Gorenje DD, gasilci Gasilske zveze Šmarje pri Jelšah, ekipa Rdečega križa iz občin Rečica in Ljubno, ekipa mestne občine Celje, ekipa prve pomoči Žiče ter Rdečega križa Slovenske Konjice, ekipi iz Prebolda in Šentjurja, izven konkurence je tekmovala ekipa iz Kopra. Naloga je predvsem, da sprobamo praktičen del, ker teoretičen pač smo se že naučili, ampak praktičen je pa še zmeraj tisto odločilno. No, in to je naloga, da se danes preverimo v tem. Pripravljali smo se s treningi, povadili smo eden na drugemu, zdaj pa bomo naprej vadili na ponesrečencih. Vaje so bile zelo zanimive, tudi zahtevne. Zdaj bi rekel, da pokazali smo kar precej znanja. So pa določene malenkosti, ki pridejo z drilu, tako da smo dokaj mlada ekipa še vedno, pa v prihodnosti upam, da bomo še boljši. Prvi občutek je dober, zaključili smo z vsemi 4 situacijami. Umrl nam ni nihče, tako da vsi so bili oskrbljeni in pospremljeni oziroma pripeljani do najbližjega zdravstvenega doma Mozirje. Ekipe so svoje znanje usposobljenosti ob različnih nesrečah preverjale na 4 različnih deloviščih. Prvo prizorišče je bilo poplava. Tam so mogli oskrbeti recimo v poplavi, ki pride, oskrbijo otroka in poškodovane. Potem drugo prizorišče je neurje, ki so delavci delali, podirali drevje, presenetili jih je neurje in so veliko poškodovanih. Tretjo je plaz, kar je v tej občini zelo veliko plazov in smo se odločili, da še naredimo plaz. Četrta točka je terorizem v šoli, kajti soočali se bomo mogoče tudi kdaj s tem. Ekipe so pohvalile delovišča, ocenjevalci isto, tako da na koncu se na analizi se bo videli, kje so tiste pomankljivosti, ki jih je še potreba dopolniti. Med preverjanjem smo srečali tudi predstavnike enote reševalnih psov iz Kinološkega društva Celje. Če tudi tokrat reševalni psi niso bili sestavni del ekip, pa so marsikdaj nepogrešljiv del reševalnih akcij. Pes pomaga pri iskanju pogrešnih oseb v ruševinah ali v gozdovih in je v našem območju, na našem območju v Sloveniji, glede na to, da je iskalnih akcij na leto približno 40, na katere nas kličajo. Zelo pomemben del celega sistema, ker pasji von, von omogoča iskanje ljudi na zelo velike razdalje in je nepogrešljiv tudi pri tem, da se bi kdo hotel skrit. Psu se enostavno ne moreš skrit,
na iskalnih akcijah se zgodi tudi, da recimo iščemo otroka, ki gre od doma in ga je potem strah, da kaj bo starši rekli. In se tudi lahko skrije in psu se pa dejansko ne more skriti. In v tem primeru je to edini način, da ga lahko najdeš. Ne. Pokriva pa, pes pa lahko sam preišče, recimo približno toliko 10 ljudi. Gostiteljica letošnjega 21. preverjanja ekip prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa je bila občina Rečica ob Savinji. Prav gotovo, da je bil to prijeten zalogaj, sploh iz dejstva, da dejansko ti reševalci, ki so se danes pomerili na tem regijskom tekmovanju, da so le to tiste ekipe, ki nekako prve preskočijo so človeku na pomoč. Po drugi strani pa vsekakor je bil to kar velik zalogaj, vendar le smo s pomočjo uprave Rdečega križa zadevo speljali in ne nazadnje smo veseli, da je nam vreme tudi postreglo. Predvsem smo pa veseli, da dejansko vsi tekmovalci, ki so danes prišli na to preverjanje, da so z samim tekmovanjem zadovoljni, predvsem pa, da so zadovoljni tudi z našo Rečico. In katere ekipe so pokazale največ znanja in usposobljenosti? Tretje mesto je osvojila ekipa BSH Hišni aparati Nazarje, druga je bila združena ekipa Rdečega križa in Gasilske zveze Šentjur, največ znanja pa je pokazala ekipa Gorenja DD. V sklop praznovanja 140-letnice prostovoljnega gasilskega društva Dravograd je sodila tudi taktična prikazna vaja operative, ki so jo pripravili skupaj s PGD Slovengradec in Koroškim gasilskim zavodom. Gasilci so pri večini hujših prometnih nesreč postali nepogrešljivi. Tokrat smo si lahko najprej pogledali tehnični prikaz gašenja požarov in reševanja ljudi in premoženja. V naši navadi je že, da na vsakih 10 let, sedaj je to 140-letnica PGD Dravograd, smo pripravili za občane prikazno vajo, to je napovedana vaja. To se pravi, gasilci vejo, kaj delajo. Bilo je zamišljeno, da je v starem zapuščenem objektu prišlo do neljubega dogodka, da so tudi nepovabljeni gostje te zgradbe povzročili požar, kjer so ostali tudi ukleščeni v tem ognju in zaradi tega, ker že tale dom zapuščena, ne, že sama to je nevarnost, nevarnost je pa to, ko nikoli ne veš, če ni uradno koga v objektu, ne veš, koliko ljudi se nahaja. Zato je bilo potrebno preiskati vso hišo, ker je bil pa požar tako velik, ne? V scenariju je bilo zapisano, da so se rušili stropi, je bilo potrebno interveniranje znotraj samega objekta, ker so bili poškodovanci, potem se ugotovilo znotraj v samem objektu v pritličju in pa tudi v višjih nadstropjih, katere so pa potem koncesionarji z avtolestvijo rešili. Med samo vajo se je tudi ugotovilo, da se v objektu nahaja plinska jeklenka, kar je povzročilo še dodatno skrb zaradi morebitne eksplozije. Če ti nisi obveščen v zadevah, ki so znotraj objekta, je toliko še hujše, ker moraš sam ugotavljati, na kaj naletiš in kako ukrepati. Mislim, da so v tej prikazni vaji gasilci ukrepali usklajeno, držali so se navodil svojega vodje, so ubogali in, bom rekel, taktično izpeljali vajo tako, kot je bilo potrebno. Scenarij vaje je predvideval še en dogodek. Nepazljivi udeleženc v prometu se je preveč zanimal za gasilske dogodke in je zdrmel z ceste in se hudo poškodoval, v razbitinah ostal in so posredovali še tudi poklicni gasilci Koroškega gasilskega zavoda, ki so tudi tega poškodovanega človeka uspešno rešili iz razbitin. To sem že povedal, ne? Da to je veliko krat ne samo, da morajo biti gasilci dobro tehnično usposobljeni. Veliko pomembno je tudi njihova psihična pripravljenost. Kajti, ko ugotavljamo v prometnih nesrečah, so udeleženi otroci, takrat so bolečine, takrat so strah in takrat mora gasilec pravilno in trezno odreagirati svoje dejanja, da ne prije še do hujših poškodb. Vemo, da nova vozila imajo veliko zaščitnih zadev za udeležence v prometu, ampak to se lahko zgodi, če nisi dobro poučen v teh zadevah. Vemo, imajo po 10-12 airbagov, ki so nevarno, če ti prerežeš te cevi, lahko poškoduješ sebe ali tudi druge udeležence. Kot je povedal vodja intervencije, je vaja uspela. Pokazala je usklajenost vseh ekip, ki morajo v takšnih dogodkih znati sodelovati.
Mi imamo prijavljenih 120 gasilcev, od tega je operativnih, mora biti na razpolago 32, ne, ker smo tretje kategorije. In danes smo pripravili vajo samo za Dravograd, glih zato, ker je to naša obletnica. Skozi se izobražujemo, kot pa ste povedali, ni veliko požarov, je pa drugih naravnih nesreč in zato smo vedno v pripravljenosti. Tudi lahko sam zagotovim, da se nas ob vsakem alarmu zbere sigurno 20. In leti so skupaj s koncesionarjema za reševanje iz višin in o prometnih nesrečah ponovno dokazali, da jih še kako potrebujemo in jim lahko zaupamo. Vsi, ki so danes sodelovali v vaji, tudi reševalci Koroškega reševalnega zavoda, za svojo prvo pomočjo in interventnosti odpeljanosti teh poškodovancev, so se izkazali. Če bi v vsakem takem resničnem dogodku uspeli tako uspešno ukrepati, kot smo danes, bodo naši občani in občanke lahko zadovoljni z našim delom. Gasilci iz Dravograda bodo ob jubileju 27. junija pripravili veliko parado. Ob tem bodo slovesno odprli še nov gasilski dom. Na Velenjskem gradu je na ogled razstava dijakov likovne gimnazije v Velenju z naslovom Inventura 2015. Sodelovalo je okrog 40 učenk in učencev, ki so svojim delom navdušili mentorje, saj so ustvarjali različne motive z različnimi tehnikami. Vse zbrane dijake in starše so pozdravili mentor in profesor na gimnaziji Velenje, Željko Opačak. Razstavo je slavnostno otvoril Rajmond Valcl, ravnatelj gimnazije Velenje in kustosinja galerije Velenje magistra Milena Koren Božiček. Vsi so si bili enotni, da so dijaki tudi leto svojimi izdelki navdušili. Jaz sem vsako leto zadovoljen, ker vsako leto imamo nove dijake, drugačne dijake, ki prinašajo s seboj svojo novo, drugačno energijo, samim tem tudi drugačne izdelke, njihovi izdelki, njihova osebnost. Vsako novo leto je tudi nova izkušnja za nas, kljub temu, da vedno imamo iste oziroma približno enake naloge. Smo vedno presenečeni, navdušeni nad novimi različnimi izdelki in to je pravzaprav lepota in bistvo ustvarjanja, da rezultat ni vedno enak in predvidljiv, kot je ena plus ena, ampak je vedno prečudovito drugačen in lep in ob tem vsi skupaj uživamo. Ta razstava je že 15. po vrsti in tokrat izjemoma je ne gosti Galerija Velenje zaradi prenove in so svoje prostore odstopili v Muzeju Velenje. Žal, da je tokratna razstava izpadla iz galerijskih prostorov, ampak po drugi strani pa seveda se vsi veselimo, da jo bomo drugo leto v prenovljenih prostorih lahko gostili in to 16. že po vrsti. Ta razstava je vedno res eno sonce in poletje v galerijske prostore in sicer zaradi tega, ker se cel teden dogaja v galeriji, ker se postavlja razstava, ki jo opravljajo sami dijaki, seveda pod mentorstvom profesorjev, ki jih poučujejo predmete, ki jih nekako tudi potem predstavijo in izdelki so seveda vsako leto zelo zanimivi. Res je, da so v bistvu razlike, čeprav je nekako vodeno podobno, ampak že sam čas, v katerem smo, narekuje to, da se vedno spreminja. In jaz sem si leto že udeljno ogledala oziroma vsaj del te razstave in mislim, da so zelo zanimive stvari, da seveda dijaki zelo inovativno pristopajo k svojemu delu in dejansko se veselim njihovih uspehov tudi v bodoče in prepričana sem, da bojo uspešni. Dijaki glede na možnosti, ki jih imajo na gimnaziji Velenje, ustvarjajo z različnimi tehnikami in raznovrstne motive, kar priča o pestrosti in atraktivnosti razstave. Imamo veliko predmetov, tako da pokrivamo zelo, zelo veliko področje in se ukvarjamo praktično z vsemi panogami, ki jih je moč na šoli obdelovati in obravnavati, tako da imamo razstavljene in risbe in slike narejene v novejših materialih, kot je to akril, kot je to recimo
recimo sodobnejši akvarel, no, ali pa tradicionalne, kot je to freska, čeprav smo malo tokrat s to fresko. Recimo, da smo imeli tehnične težave zaradi podlag, ki so nam jih vzdrževalci napačno kupili, pa mozaike, pa grafiko delamo, pa delamo kipe, evo boste videli, in les, in glino, ukvarjamo se z videom, tudi fotografijo, performansom, skratka, vse, kar lahko obstaja na sceni, se da videti tudi v šoli. Ravnatelj Valcel se je vsem mentorjem in ostalim sodelujočim zahvalil za delo in podporo. Opačak pa je poudaril pomen njihovega programa in ustvarjanja in tako kot v biltenu, ki so ga ob razstavi izdali, povedal stavek slavnega umetnika Pabla Picassa, ki je dejal, da je vsak otrok umetnik. Problem je, kako ostati umetnik, ko enkrat odrasteš. V Motniku je v petek in v soboto potekal Križnikov pravlični festival. V okviru festivala pa so eno od zgodb pripovedovali tudi na Vranskem. Priložnosti za pripovedovanje in poslušanje pravljic na prostem, pravlične sprehode in igro danes otroci pa tudi odrasli nimajo veliko. To ponuja Križnikov pravlični festival, katerega del se je v soboto dopoldne odvijal tudi na Vranskem. Družine z otroki so se zbrale pod kostanji sredi trga, kjer jih je pričakal prvi čevelj. Čevlji so jih vodili na sprehodu po trgu, najprej do čevljarske delavnice priznane slovenske oblikovalke Alje Virjent Novak. Že njen praded je imel na Vranskem čevljarsko delavnico. Kar dve skupini sta prisluhnili njeni predstavitvi nastanka čevlja, nato pa so se vsi skupaj odpravili v Šventnerjevo hišo, kjer so v prijetni senci prisluhnili pravljicam in se igrali s čevlji. In kdo je bil Gašper Križnik? Gašper Križnik velja za enega najpomembnejših zbirateljev ljudskih pripovedi iz 19. stoletja. Bil je pa tukaj v bližnjem Motniku doma in je bil po poklicu čevljar. Kar je bilo zelo nenavadno, da je en preprost čevljar zbira ljudske pripovedi, ampak to je bil tak čas, to je bilo zaželeno, modno na nek način in on je vse, kar je bilo zanimivega, zapisoval. Ne samo ljudske pravljice, ki so jih pripovedovali različni ljudje, ki so potovali čez Motnik, ampak tudi uganke, pregovore, reke, pripovedke in vse stvari, ki so se mu zdele zanimive. Križnikov festival naj bi obudil iz pozabe ne le Gašperja Križnika, ampak tudi pripovedovanje zgodb otrokom in odraslim. Letos je že četrti Križnikov festival. Ideja je seveda vzniknila med domačini, ker so ponosni na svojega rojaka, na Križnika, in ki je tudi na nek način premalo poznan. Njegova dediščina še ni objavljena v popolnosti. Tako da je prišla pobuda strani turističnega društva in kulturnega društva Motnik, matični knjižnici Kamnik, ki je pa potem pritegnila k sodelovanju še Ivanko Učakar in mene, dve pravličarki pripovedoval, da smo skupaj zasnovali ta festival. Zakaj pa del festivala poteka tudi na Vranskem? Začnemo vedno v petek zvečer s slovesnim odprtjem festivala v Motniku. Tam pripovedujemo za odrasle, kar je seveda ljudem nenavadno, ker mislijo, da so pravljice samo nekaj, kar je primerno za otroke, ampak seveda ne. Predvsem v Križnikovih časih so se zgodbe pripovedovale med odraslimi. In je malo zgodb Križnikovih, ki so primerne za otroke. Večina je skoraj bolj za odrasle. Potem pa seveda gremo tudi na Vransko, ker je Križnik bil čevljar in je hodil v štero, je hodil tudi k ljudem domov, popravlja čevlje in je veliko zgodb zapisal tudi na Vranskem. In tudi v tem savinskem delu, skratka, ni sedel samo doma in delal čevljev, ampak je hodil tudi okrog in so prihajali ljudje v Motnik in je on hodil okrog, tako da je pokril kar eno širše območje. Letos je tretjič Vranska pravlična pot, lansko leto je bilo samo pripovedovanje pravljic na Šventnerje vrtu, letos je pa pravlična pot z ogledom tudi delavnice izdelovanja čevljo. V sobotno dopoldne na Vranskem je bilo res pravlično, zanimivo pa tako za otroke kot odrasle. V tej dobi računalnikov sicer veliko vemo, mnoge preproste zgodbe pa so nam neznane. V okviru letošnjih 21. galiških dnevov so v soboto v Galiciji pripravili dva zanimiva dogodka. V športnem parku je potekalo medgeneracijsko športno tekmovanje, v prostorih podružnične osnovne šole Trje pa je bila dva dni na ogled razstava ročnih del.
Članice Društva upokojencev Galicija, sekcije Klepetalnica ročnih del, so letos pripravile že 12. razstavo ročnih del, ki so nastala v zadnjem letu. To je plod enoletnega dela. Pa bom rekla, da ni samo to, delale smo tudi letošnje leto prte za Petrovško baziliko, da je praktično polovico našega dela še v Petrovčah. Veliko vezemo, izmenjujemo si vzorce, izmenjujemo si razne vrste vezov, se dopolnjujemo še vedno se učimo, nikdar človek ne mora vsega vedeti in predvsem družimo. Družimo pa se res skoraj iz cele Slovenije s prijateljicami, jih imamo od Prekmurja pa do Gorenjske. Med številnimi gosti, ki so si vezene mojstrovine prišli ogledati iz zelo različnih koncev Slovenije, je bil tudi žalski župan, ki je bil nad razstavo navdušen. To je del naše zgodovine, del naše preteklosti in prihodnosti. Tukaj smo v sklopu Društva upokojencev Galicija klepetulje, tako se imenujejo, ki ustvarjajo tako pridne, da jih moram vsaj počastiti s svojo prisotnostjo. Poudarek je na vezenju, na vezedinah, na različnih ročnih delih. Danes imajo pa tudi goste, med drugim tudi goste iz osnovne šole Petrovče, podružnične šole Galicija, kjer tudi ustvarjajo in to pomeni tudi medgeneracijsko sodelovanje. Ja, dobre stvari se tukaj dogajajo za danes, za jutri, ker če se ne zavedamo, kaj smo počeli v preteklosti in ne ohranimo tega za bodoče rodove, potem se nam ne bo dobro pisalo. To pa mi ohranjamo in to je treba spodbujati. Na razstavi se je prvič predstavila nova kulinarična sekcija Društva upokojencev Galicija, pa tudi sicer so gališki upokojenci zelo aktivni. V društvu imamo štiri sekcije. Ena sekcija je klepetalnica, ročni del, ki danes predstavlja tole razstavo. Leto smo ustanovili tudi kulinarični krožek kmečke žene iz Galicije, ki tudi svoje dobrote predstavljajo. Potem imamo pevski oktet, moški pevski oktet in pa športno sekcijo. Tako da se večji del vsi vključeni v ta dogajanje v krajevni skupnosti. Razstava ročnih del je bila tudi tokrat prava paša za oči, obiskovalci so ob ogledu resnično uživali. Otvoritev razstave pa so s petjem popestrili mladi in oktet Društva upokojencev iz Galicije. S tem pa smo prišli tudi do konca današnjega torkovega VTV magazina. Hvala, ker ste nas spremljali. Lep in prijeten večer vam želimo še naprej.